Slovenija 25. junija praznuje Dan državnosti in s tem obeležuje spomin na 25. junij 1991, ko je Slovenija formalno postala neodvisna. Na ta dan sta bili sprejeti deklaracija o neodvisnosti Slovenije in temeljna ustavna listina o samostojnosti in neodvisnosti Slovenije, sicer slavnostno razglašeni naslednji dan 26. junija na Trgu Republike v Ljubljani. Ob razglasitvi samostojne Slovenije je v takratnem parlamentu izbruhnilo veselje. Letedani predsednik predsedstva Republike Slovenije Milan Kučan se je držal kot na pogrebu, kajti samostojna Slovenija ni bila nikoli njegova intimna opcija. Samostojna Slovenija bi bila najbolj črnogleda varianta, vendar moramo narediti vse, da Jugoslavija bo. Je izjavil Milan Kučan leta 1988 in leto kasneje. Slovenske identitete naj si še tako domišljamo, da je v Evropi in svetu ni. Vsaj ne kot del nečesa avtonomnega in do kraja razpoznavnega. Je predvsem identiteta Jugoslavije ali celo Balkana. Milana Kučana nekateri štejejo za enega izmed najpomembnejših slovenskih osamosvojiteljev, a v Beogradu je dve leti pred osamosvojitvijo povedal. Jasno je, da mi iz Jugoslavije nočemo in ne želimo in da nas kljub takim amandmajem iz njenih če nima pravice poditi. Za nikakršen odhod in odcepitev iz Jugoslavije ne gre. Z dopolnili smo ustvarili pomembne pogoje za prihodnost, za socializem po meri ljudi. Naša opredelitev je nedvomno Jugoslavija. Mi razumemo in sprejemamo Jugoslavijo za svojo državo in si je ne pustimo vzeti. Kučanova retorika kaže, da je bil vse prej kot osamosvojitelj, potem ko je izjavil, danes so dovoljene sanje, jutri je nov dan. So Slovence že naslednji dan pričakali barikade, tanki in vojna, h katerim pa je prispeval tudi Kučan, ki je pomagal pri razorožitvi Slovenije. O odcepitvi Slovenije od Jugoslavije je težko celo misliti, ker to ni nikoli bila moja najintimnejša opcija. Z njo se ne morem sprijazniti. Zame je merodajno predvsem vprašanje, ali Slovencem res ni mogoče živeti v Jugoslaviji. O odcepitveni poti nisem nikoli govoril, o njej pa so govorili mnogi politični ljudje v Sloveniji. Razglasitev, ki je bila v skladu z rezultati plebiscita, ki je potekal 23. decembra 1990, in na katerem so se slovenski volivci odločali, ali naj Republika Slovenija postane samostojna in neodvisna država, je upravičeno požela val navdušenja. Še posebej zato, ker se je kar 95 udeleženih, to je 88,5% vseh volivcev, odločilo za samostojno in neodvisno Slovenijo. Le pri Kučanu je bilo opaziti grenak priokus, saj zanj osamosvojitev nikoli ni predstavljala njegove najintimnejše želje, zato je naredil marsikaj, da do osamosvojitve sploh ne bi prišlo. Še leta 2015 je izrekel stavek, ki jasno kaže, kakšna je njegova vloga v osamosvojitvenem procesu. Očitajo mi, da sem bil proti odcepitvi. Še zdaj sem.